Danes je v prostorih mestnega redarstva izredno stanje. Hej, jem jaz magazin! Še da, da vem, pet pogleda, domaro, domov stari imam, burinko več če. Mestna redarja Doberman in Bulldog sta dobila nalogo za posredovanje v najnevarnejšem območju na zemlji. Danes so dobila prijavo iz najbolj nemirnega, nevarnega, krvavega kraja, kamor si upajo stopiti najbolj pogumni. Ali pa najbolj neumni. Tokrat gremo v Hrastnik. Kraj vzhodno Trbovelj predstavlja veliki psihološki strah za mestno redarstvo. Saj po zgodbah tam živijo krvoločni in brezobzirni fanatiki, ki se upirajo vsem, kar predstavlja oblast. Vendar sta mestna redarja ob prihodu naletela na precej drugačno sliko. Dobar dan, dobar dan. Dan, dan. Lep dan. Dan, dan. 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 Dobar dan. Dan. Tele so pa nekam sumljiv pa razen. A daj putl, no. Ne veš, da je to kamuflaža. Ja, se imaš prav, se impulce ne ve. Ko pa veš, vsak set lahko jim potegne bombo ven pa eksplodira. Dobar dan. Dan, hvala Bogu, da ste pršili. Joj, meni je bilo že tuk strah, da bote prepozen. Ni problema, ni problema. Bulldog pet zavarovati v pomoče. Z mene. Torej, gospa, kaj ne robe? Veste, moj Mihec je ujel njeno vejo, gor čist na velik drevesa. Ko? Na vejo? Ja. Vmes tole poklical gasilce, pa gorsko reševalno službo, oni so za to pristojni. Koliko pa je strbaš ta Mihec? Ja, to je mene 4 mesece. Ok, 4 mesece. Čakaj malo, 4 mesece? Ni to malo prezgodje za otroka, da pleza po drevesih? Ja, meni so rekli, da je čist normalno, da mačk po 4 mesecih malo po drevesi pleza. Ja. Mačk. Gospa, kva ste pa nas tole poklicali? Mislim, tole bilo bolj primerno, če bi kakle gasilce ne poklicali. Ja, tudi gasilce sem poklicala, pa so rekli, da se jim ne da obadati s takim stvarem na tak dan, na ponedeljek. So rekli, naj raj vas iz mestnega redarstva pokličemo, ker tako in tako nimate nič pametnega za delati. Gospa, mi date vsaj eno lesto, no, da spravim tega mačka dol, ne? Doberman! Hej, Doberman! Fuck! Pricem! Kaj je, ko se gaja? Da je dol kult, gdje je tak sumljiv ljudje, lega! Oh, fuck, se smedo. Rasiška banda je pršla, ne vse pobila, kvrs. Kako pa delata? Tu so jak razni škubi, ko grejo kaj glad po šišku. Spa, za lasno varnost, prosim pejta v hišo in zaklenite vrata! Bulldog, zdaj je najen trenutek slav. Bada krasnička, ne bote res! Pa koga je z vama dvema? Danes jutri se me je poslal, da greta v Hrastnik pa rešta mačka. Ko sta vedva naredila? Tam je s policijsko poročilo. Vedva sta se oblekla polno bojno opremo, vzela sabo kalašnikovke in ko je bilo poj? Po cesti so šli kaj glači, videla sta jih pa začela streljati. Še dobro sta tukaj nesposobna, da nista nobenega ranila pa narečno celo ubila. Kaj glači! To niso oboroženi ljudje, še kukali so me s sabo. Lejte, čisto vsak vam poslušal novice o tem, kako se tam streljajo, bombardirajo, da je to žaris za tretjo svetovno vojno. Lejte, ne, ja, ne. Kako vi pričakujete, da bomo mi dva šla čist neoborožena, kja? To je mrost, to je samo morilc, Madonna, če bi šla tukaj, kja? Pa dej, kje imaš ti tle kaj v Hrastniku napisan? Ja, tole si vi preberte, ne? Pa bote videli. Danes so islamski skrajneži izvedli več samomorilskih bombnih napadov na ključne točke državnih oblasti, katerim je sledil upad oboroženih borcev in spopad na ulicah z vojsko. Pa kako vezamo vse to s Hrastnikom? Ja, bližnji vzhod, ne? In? Ja, Hrastnik je na vzhodu in je blizu.